Nagrada je letos podeljena tudi oziroma pač hkrati tudi gospodu Urošu Urbaniji. Če mi spoštovani zbor dovoli, da preberem utemeljitev za Uroša Urbanijo. Uroš Urbanija, magister slovenske književnosti, je odgovorni urednik prvega internetnega portala v državi mmc.rtv.slo. To dejstvo najbolj pojasnjuje raznolikost interesov in dejavnosti, s katerimi se ukvarjal in se ukvarja nagrajeni. Izrazni modus internetnega portala je jezik, kar je tudi izhodična domena Uroša Urbanije. Kot lektor slovenskega jezika v tujini, omejimo njegovo delovanje na Univerzi La Sapienza v Rimu, je ohranil skrb za izbranost besedišča in tvarine, kar mmc.rtv.slo odlikuje v prvi vrsti in ga postavlja za zgled tudi drugim portalom. Uroš Urbanija skrbi, da je njegov medij intelektualna tribuna, ki prinaša ne samo informacije in podatke, temveč vse to skrbno osmišljuje, komentira in primišlja. Širina interesov, ki jih mmc.rtv.slo pokriva, preseneti vsak še tako kritičen in zahteven pogled. Zagotavljanje vsestranske kvalitete in prepričevanje nagibanja v rumeno smer je dejanje, ki je danes vse bolj osamljeno, zato pa toliko bolj pogumno in v tej odločitvi zazrta v prihodnost. Uroš Urbanija je žanrsko vsestranski. Bil je urednik notranje politične redakcije Nacionalne tiskovne agencije, a lahko bi rekli, da njegova pot začenja v refleksiji krščanstva, predvsem pa v njegovih stikih vse bolj pluralno, tudi razkristjanjeno družbo današnjega Zahoda. V tem smislu ostajajo nepozabni prispevki, s katerimi je spremljal zadnja leta dejavnosti Janeza Pavla II. Tudi še ni docela izvenel tisti njegov komentar, v katerem se ukvarja stanjem duha v naši domovini, predvsem s krščanstvom. Provokativno zapiše dve resnici. Da je konfesionalnost zares živale znotraj cerkvenih zidov v času verskega obredja in drugo, da si naj cerkev ne prizadeva za moč in vpliv, ampak naj se ima odreka, če želi ljudi pritegniti in jih povabiti v občestvo vrednot. Misel, ki je ob zadnjih dogodkih še bolj živa kot v času, ko jo je Uroš Urbanija artikuliral. Drugi žanr, v katerem prihaja do izraza njegova poklicanost v javno delovanje, je intervju. Spominjamo se njegovih pogovorov z ljudmi, ki določajo globalno fizionomijo slovenske družbe, tako s predsednikom vlade Borutom Pahorjem, vodjo opozicije Janezom Janšo in nadškofom Antonom Stresom. V intervjujih prihaja do izraza tako široka razvedenost nagrajenca po ključnih vprašanjih bivanja v postmoderni družbi, kot njegovo občutljivost za etiko in moralno dinamiko v njej. Ta senzibilnost odlikuje tudi odnos Uroša Urbanije do poklica, ki mu pripada in pogumno služi do novinarstva. Opozarja na neurejen status mnogih mladih sodelavcev, ki so zaradi tega v refleksnem krču strahu in se ne upajo dotikati določenih tem ali kritizirati teh in onih posameznikov. Urbanijo tudi skrbi, da je v slovenskem novinarstvu še preveč profesionalnih zdrsov, stiskov rok med uredniki in novinari na eni ter politiko na drugi strani, skratka preveč elementov nekredibilnosti. Odgovorni urednik MMC.rtv.slo tu odkrito, pogumno in pošteno pove, da mednarodno lansiranje peticij zoper izvoljeno vlado Republike Slovenije ne prispeva k krepitvi novinarskega ugleda doma in v tujini. Uroš Urbanija je nenazadnje dejaven tudi kot pedagog. Svoje izkušnje pri sedanjem mediju posreduje mlajšim sodelavcem in jih pripravlja na izzive prihodnosti. Celostna vpetost v medijsko delo, v katerem se odraža duh sodobnega časa, velika občutljivost za novinarsko objektivnost in pripravljenost nuditi v MMC.rtv.slo enakovreden prostor vsem političnim ali idejnim opcijam, ter visoka obranost z materinščino so kvalitete, ki Uroša Urbanijo določajo za prejemnika častnega priznanja Boruta Meška za leto 2011, ne nazadnjega zato usposablja tudi široka rezonanca medija, katerega odgovorni urednik je.